Lepo pozdravljeni vsi skupaj v tem zgodnjem majskem in še posebej prazničnem popoldnevu na prireditvi ob občinskem prazniku občine Pivka. Poseben pozdrav gre današnjemu gostitelju in slavnostnemu govorniku, županu Robertu Smrdelju. Obenem lepo pozdravljam predsednika državnega sveta Alojza Kovšco. Nadalje ministra za razvoj in evropsko kohezijsko politiko Zvonka Černača. Lep pozdrav tudi županjam in županom sosednjih občin, predstavnikom lokalnega gospodarstva in javnih zavodov, predstavnikom gasilcev in slovenske vojske, današnje nagrajence in vse vas, dragi občani. Danes občina Pivka praznuje svoj praznik. V spomin na 9. maj leta 1869, ko se je na gradu Kavc pri Zagorju zgodil vseslovenski tabor, politično in kulturno zborovanje. Osnovna ideja je bila zahteva po zedinjeni Sloveniji, ko so Slovenci namesto razdrobljenosti na dežele zahtevali skupno državo, enakopravnost slovenskega jezika v javnosti ter jasno nasprotovali načrtovani vključitvi v združeno Nemčijo. Ob podpori pivških veljakov je vseslovenski tabor sklical na Kavcu bivajoči pesnik, glasbenik in politik Miroslav Vilhar. Tabor so ponaslovili z imenom Čujte gore in bregovi, da sinovi slave smo. Po poročanju slovenskega naroda se ga je udeležilo od 7 do 8 tisoč ljudi. Osrednje geslo se je glasilo vse za narod, svobodo in napredek. Zdaj bomo besedo prepustili glasbi. Skozi današnjo prireditev nas bodo spremljali Jure Počkaj in pozabljeni orkester. Jure Počkaj velja za enega najbolj prepoznavnih opernih solistov med srednjo in južno Evropo, kot so ga označili mednarodni mediji in kritiki. Koncerti mednarodno priznanega baritonista navdušujejo občinstvo, ki uživa v vrhunski in sproščeni izbrani glasbi. Poleg zakladnice najbolj prepoznavnih opernih, napolitanskih in zimzelenih slovenskih napevov, Počkaj programu doda prepoznavno avtorsko noto. V pozabljenem orkestru pa se skrivajo člani Spivškega, kot sta tudi Jure in njegov brat Jernej Počkaj na bas kitari. Mati Alenka je namreč doma iz Pivke, natančneje iz Hrastja. Ostali člani Spivke so vsi mladi in izjemno talentirani glasbeniki, ki skupaj igrajo zelo ubrano in uigrano že drugo sezono. Jonan Herlič na trobenti, Kristjan Arh na klavirski harmoniki in Žiga Klun na bateriji. No, tega bo danes zaradi študijskih obveznosti zamenjal dolgoletni član in vodja skupine Ana Popedan Marko Doles. Na kitari jih spremlja izurjen glasbenik znane rock skupine Bohem, Simon Šubic, na klavirju pa izkušena pianistka Snežana Pleše-Žagar. Prisluhnili bomo Vilharjevi Slovo od domovine, predtem pa še Vivaldijevi Vedro con un diletto, con mio.
Udeleženci tabora pred 153 leti so bili priča zanimivemu programu, saj so se govorniki lotevali političnih, kulturnih in gospodarskih tem. Razpravljali so o uvedbi slovenskega jezika v urade, pa tudi o nujnosti pokozdovanja kraških goličav. Kako pa gre danes na Pivškem, kaj se je oziroma kaj se še bo postorilo, pa bo najbolje vedel povedati župan občine Pivka, gospod Robert Smrdel. Izvolite. Gospe in gospodje, občanke in občani občine Pivka, cenjeni gostje. Lepo je spet po dveh oziroma treh letih, po 9. maju 2019, ponovno uživo v tej temeljito prenovljeni dvorani slaviti praznik naše lokalne skupnosti. To, da se lahko družimo in pogovarjamo brez stekel, zaslonov in mask, občutimo kot pravcati privilegij. Zato danes se mi zdi praznujemo še s kančkom veselja več. Predajmo se torej zadovoljstvu, da lahko skupaj slavimo razvojne korake naše lokalne skupnosti, ki nam jih je uspelo prehoditi. Proslavimo tudi uspešno delo društev in posameznikov, ki bogatijo naš vsakdan in ki širijo glas onkraj naših meja o ustvarjalnem delu in življenju v občini Pivka. Naši letošnji nagrajenci so že desetletja aktivni upokojenci, pevci, skrbniki in ambasadori naše dediščine, znanj in graditelji mostov med lokalno in evropsko kulturo. Skozi leta naši nagrajenci predstavljajo vso bogato pestrost dejavnosti, ki jih negujemo in razvijamo v naši lokalni sredini. Če pogledamo v letošnje leto, je pivška mozaična razglednica nekako le takšna. Danes smo postavili temeljni kamen večnamenske dvorane pri šoli v Šmihelu in iskrena zahvala predsedniku državnega sveta, gospodu Alezu Kovšca, ker ste z vašo prisotnostjo dali poseben pomen dogodku in vsebini projekta. Gradimo vodovod in kanalizacijo, zaustavljo infrastrukturo v Slovenski vasi in Radohovi vasi, ter skoraj pri koncu je zahtevna energetska sanacija tega objekta. Vesel sem, da bomo v kratkem objavili razpis za mlade podjetnike, ki se bodo lahko s svojo dejavnostjo uselili v 8 novih proizvodnih prostorov, skoraj že končanega inkubatorja v industrijski coni v Nevrkah. Pričemer pa smo temeljni kamen za inkubator postavili pred slabimi 9 meseci, skupaj z ministrom gospodom Zvonkom Črnačem. In vesel sem, da ste, gospod minister, danes z nami. Na že prodanih, na novo komunalno opremljenih parcelah v coni pa se intenzivno pridobivajo gradbena dovoljenja domačih podjetnikov in ker obstaja velik interes, smo pričeli z aktivnostmi za širitev opremljanja cone. Ni povsem občinska zgodba, a brez aktivne vključitve občine bi se najbrž manj verjetno udejanila. Namreč, pred dobrim letom je podjetje Turnmobil iz Vrhnike odkupilo večino območja nekdanjega javorja v Pivki in res sem vesel, da bo kmalo zaživel ta opuščeni center Pivke, saj vse kaže na že letošnjo preselitev in širitev proizvodnje avtodomov v Pivko. Prav tako se lahko skupaj veselimo novega doma za ostarele v Pivki, ki je v intenzivni gradnji in bo v nekaj tednih že pod streho. Načrtovano je, da bo dom s svojimi 70 posteljami nared za naše občane že v samem začetku prihodnjega leta in ob tej priliki bi rad pohvalil zavzeto akcijsko skupino v okviru projekta Občina prijazna starejšim. Pridna pa je tudi majhna projektna skupina zaposlenih, ki izvaja velik projekt z področja upravljanja Nature 2000, projekt Pivka Kras Presiha. Približno 30 hektarov zemljišč bomo povrnili kmetijski rabi, očistili staro veliko smetišče, udornico, ravnico pri Jurščah,
Širili ekomuzej, čistili vaške kale, uredili poti med našimi jezeri in obnovili Napoleonov most v Drskovčah. Ponosen sem, da smo se skupaj odločili za krajinski park, ki je naš pomemben okoljsko-naravovarstveni instrument, pri čemer lahko trdimo, da za nedavno odločitvi ustavnega sodišča glede umeščanja plinovoda postavljamo nekakšne temelje komunikacije pri tovrstnih konfliktih interesov. Skupaj z našim novim zavodom za turizem smo pri turističnih projektih kot Stadina in Ravne naredili pomembne korake, vendar nas čaka še veliko, veliko dela. Interpretacijski center za velike zveri je lepo zaživel, vendar pa smo se lotili res zahtevne tematike, s katero bo treba še veliko delati, da bodo dosežene zastavljene ambicije. Posestvo Ravne je izjemen potencial, ki se kaže v njegovi nekoliko bolj odstrti dediščini, veljavnih prostorskih aktih, ter od pred kratkim urejenem lastništvu. Park vojaške zgodovine je naša uspešna zgodba, zavzeta ekipa z odmevnimi novimi pridobitvami eksponatov ter razstavami utrjuje muzejsko-turistično poslanstvo, kar je lani potrdila tudi vlada Republike Slovenije s podelitvijo pooblaščenosti ter sistemskim financiranjem. Za nas občane pa so pomembne tudi konkretne infrastrukturne ureditve. Skupaj z Ministrstvom za obrambo je bila lani do Palče izvedena prva faza preplastitve ceste Parje-Jurče, v izvedbi pa je še drugi del preko Palče do Jurč. Z direkcijo za ceste pa obnavljamo regionalno cesto proti Parjam skupaj z gradnjo nove kolesarske steze. V prihodnjih tednih bomo pričeli z urejanjem ceste pred Njivrkami, sanirali problematične odseke na cesti za Suhorje. Imamo že gradbeno dovoljenje za kanalizacijo in drugo infrastrukturo v Trnju, pripravljamo dokumentacije za kanalizacijo v Klenku ter za obnovo vodovodov do Šmihela in male pristave. In imamo vso potrebno dokumentacijo skupaj z gradbenim dovoljenjem za povezovalno kolesarsko pot preko centra Pivke. Po približno desetletju aktivno načrtujemo naložbe, povezane še z eno izvirno nalogo občin – zagotavljanje stanovanj. Odkupili smo zemljišča za pivško zdravstveno postajo in pripravljamo dokumentacijo za približno 40 neprofitnih stanovanj, ki jih načrtujemo zgraditi skupaj s stanovanjskim skladom Republike Slovenije s poudarkom za mlade družine. Obradohovski pa bodo še pred poletjem nared prostorske podlage za zasebno tržno investicijo gradnje približno enakega števila stanovanj za prodajo. Zadnje dve leti imamo precej povečan obisk upisa otrok v vrtec v Pivki, kar uspešno rešujemo s prostimi mesti v vrtcu Košana. Pričeli pa smo s pripravami za širitev pivškega vrtca na 14 oziroma 16 oddelkov, kar bo omogočilo trajnejše rešitve, vendar pa bo precej zahtevna naloga zapiranje finančne konstrukcije. Projektiramo rekonstrukcijo gasilskega doma v Košani, novo vozilo bo dobilo PGD Pivka, v Palču bomo gradili poslovilno vežico, pripravljamo dokumentacijo za prenovo prostorov za potrebe mladinskega centra v Pivki, in oddali smo vlogo za sofinanciranje ureditve parkirišča v centru Pivke. Imamo gradbeno dovoljenje za nov balinc v Košani, pri čemer pa je izziv faznost izvedbe ter pridobitev sofinanciranja. Pri Košanskem gasilskem domu in trgovini pa smo uspeli odkupiti zemljišče, da bomo lahko uredili nujno potrebno parkirišče. Z direkcijo za ceste snujemo, pripravljamo številne projekte, ki bodo v prihodnjih letih prišli v fazo izvedbe, med drugim obvoznica Pivke, podhod v Hrastju, prenove ceste čez Vremščico, rekonstrukcija regionalne ceste do Zagorja. Podpisana pa je sta že sporazuma za ureditev križišča za Šmihel ter za rekonstrukcijo železniške postaje v Pivki, kjer se bo uredil varen podhod za dostop na perone, pa parkirišče in pločnik s podpornim zidom ob Kolodvorski. Na krepitev standarda in vse te naložbe gre zahvala občinskemu svetu, vaškim svetom, pridni občinski upravi, potrpežljivim projektantom, v veliki večini dobrim izvajalcem.
projektnim partnerjem in sofinancerjem ter ne nazadnje slovenski vladi, ki je vzpostavila normalno financiranje lokalnih skupnosti. Poslanstvo občine, občinskega vodstva in uprave je skrb, da se davkoplačevalski denar smotrno porablja za kakovostno življenje prebivalcev občine, pri čemer pa v Pivki dajemo veliko pozornost k plemenitenju lastnih sredstev sredstvi države in še zlasti iz sredstev Evropske unije. Temelj blagostanja pa so dobra podjetja in predvsem kvalitetna delovna mesta. Trudimo se, da kot lokalna skupnost k temu pripomoremo, kolikor je v naši moči. In lahko rečem, da imamo kar nekaj vzvodov. Zdi se, kot da se svet okrog nas nekako noče umiriti. Iz pandemije, ki upam, da gre proti koncu, smo padli v vojno, ki želim verjeti, da bo čim prej končana za pogajalsko mizo in končala to brezsmiselno trpljenje ljudi v naši pravzaprav neposredni soseščini. Pred nami je menjava vlade in upam, da bo sodelovanje vsaj približno takšno kot sedanjo slovensko vlado. Vendar pa tudi v preteklosti so že bile zahtevne situacije, ko smo se jim prilagodili in z zdravo kmečko pametjo rastli in se razvijali. Spoštovani, iskrena zahvala vsem, ki sokreirate našo lokalno skupnost, da smo lahko uspešni in da vsem, ki morebiti padejo v težave, zmoremo stopiti skupaj in priskočiti na pomoč. Hvala vsem, ki ste oziroma so se nagarali v času epidemije in tukaj je pošteno izpostaviti predvsem zdravstvo ter civilno zaščito. Za doprinos skupnosti zahvala in čestitke današnjim nagrajencem ter nagrajankam. Vsem skupaj pa čestitke ob Dnevu Evrope ter čestitke ob našem občinskem prazniku. Pa lep večer in zdravi ostanite. Hvala županu za izrečene besede. No, danes je, kot rečeno, med nami tudi poseben visoki gost, predsednik državnega sveta, ki je pred dobro uro skupaj z županom in izvajalcem gradnje položil temeljni kamen za dvorano v Šmihelu. Gospod Alojz Kovšca, vabim vas, da tudi vi o prazniku občine Pivka spregovorite nekaj besed. Spoštovane dame, spoštovani gospodje, spoštovane občanke in občani občine Pivka, cenjeni župan občine Pivka in občinski svetniki, spoštovani župani in župani sosednjih občin, ostali gosti in seveda tudi nastopajoči. Moram reči, da mi je v veliko čast, da vas lahko nagovorim kot predsednik državnega sveta drugega doma slovenskega parlamenta na občinskem prazniku občine Pivka tukaj v Krpanovem domu. In res je, to velja, da bi se zapomnilo. Praznik občine je pravzaprav praznik vseh občank in občanov, ki gradite edinstveno skupnost v tem prelepem okolju. Dovolite mi, da vas pozdravim tudi kot bivši občan sosednje občine Ilirska Bistrica, kjer sem preživel svoje otroštvo, in da vam povem kakšno po bistrško, tako da se razumemo, da ne treba prevajati slovenščine v našo govorico. Občina Pivka se izrisuje na zemljevidu Slovenije tako v eni obliki metulja s široko razprtimi krili. Pod krili pivški metulj skriva čudovit, bogat svet narave, čudovita hribovja, porečje reke Pivke in reke reke nudijo dom številnim živalskim in rastlinskim posebnostim, da o kraških presihajočih jezerih niti ne govorimo. In to je zagotovo meni osebno vselej ljub pogled, ko obiskujem te vaše in moje kraje, še posebej, kadar se znajdem na jagi s svojimi lovskimi tovariši. Če se ne motim, občino Pivka sestavlja kar 27 vaških skupnosti in trška skupnost Pivka,
pravzaprav edino mestno naselje v občini, ki je nastala z razdelitvijo postojnske občine leta 1994. No, občina Pivka svoj praznik praznuje na današnji dan, 9. maja. Iskrene čestitke. Torej, v spomin na dan, ki sega bistveno dlje v zgodovino od leta 1994, se pravi, sega na tisti dan, ko se je leta 1869, tako kot je rekel župan, na gradu Kalc pri Zagorju zgodil prvi tabor. Ta tabor si je zelo vredno zapomniti. Zahteve, ki so jih takrat slovenski razumniki iz kmečkih, meščanskih in vrst inteligence postavljali, so identične zahteve, ki si jih mora vsak izmed nas postaviti danes. Slovenija ni samo Ljubljana, Slovenija je tudi periferija. In Slovenija se ni začela v Ljubljani, dejansko se je začela na periferiji. In spoštovanje do periferije, enakovreden odnos oblasti do manjših krajev, do možnosti za razvoj manjših krajev, je izjemnega pomena, če želimo to domovino ohraniti uspešno, če želimo ohraniti svoj narodni značaj in če želimo, da naši otroci ostanejo doma in ne iščejo svoje sreče po svetu. Številka 28 je pravzaprav posebna številka občine Pivka, toliko občina šteje danes let in najmanj toliko skupnosti jo združuje. A naj nas 28. letnica ne zavede preveč, se ima Pivka več kot 700 let staro tradicijo in poseljenost, mnoge najdbe pa pričajo, da je tukaj bilo življenje še v času prazgodovine. Najstarejša omemba vašega kraja, kolikor sem uspel zaznati v literaturi Šentpeter, je iz leta 1300. Sedanje ime Pivka pa je dobila po drugi svetovni vojni. Občina številnih imen se lahko s ponosom pohvali tudi kot odprta in moderna občina. Občina številnih izkoriščenih priložnosti in prednosti, kar se opazi v vseh izvedenih projektih in vseh načrtih za investicije v prihodnje. To je tudi razlog, da sem v vaši sredini pogosteje kot kje druge, saj ste občina, ki dejansko zna voditi tempo razvoja v Sloveniji. Spoštovane gospe in gospodje, sorodnike manjši v Ilirski Bistrici, že leta se vozim skozi Pivko, včasih se ustavim. Lahko vam povem brez laskanja, brez lažnih pohval, da se Pivka spreminja dosti hitreje, kot se spreminjajo druge občine v Sloveniji. Lahko vam povem, da mi je zelo všeč, ko pogledam urejene poti, ko pogledam kolesarske steze, ko pogledam nove objekte, obnovljene fasade, ne nazadnje tudi, ko pogledam dobre avtomobile. Tukaj se točno vidi, da je občina razvojno naravnana, da greste v korak s časom, da marsikatero tudi po prebivalstvu in po obsegu večjo občino v Sloveniji prehitevate. Jaz upam, da bo tako ostalo tudi v prihodnje. No, seveda moram na tem mestu posebej pohvaliti delo župana, gospoda Roberta Smrdela, vseh občinskih svetnic in svetnikov, občinske uprave, ter seveda številnih aktivnih društev, zavodov, aktivov, ki te občinski skupnosti dajete močno in prepoznavno identiteto. Dovolite mi, da vam v prazniku še enkrat iskreno čestitam, seveda pa gre posebna pohvala in zahvala letošnjim nagrajenkam in nagrajencem najvišjih občinskih odličij. Prav vam, nagrajenkam, nagrajencem, izjemnim posameznikom, povedano v slogu Martina Krpana, ki najbolj znajo, kako se tej reči streže. Upam, da boste v Pivki vzgojili še mnoge generacije tistih, ki bodo vedeli, kako se tej reči streže in da bodo tej reči stregli tukaj v Pivki in nekje druge po svetu, tako da, če bo treba kobili izpuliti rep, da boste izpulili tudi kakšen kobili rep pri Ministrstvu za finance in projekte hitreje dokončali. Srečno.
Dame in gospodje, čas je, da vam predstavim pozabljeni orkester. Z mano na odru sta že izjemna pianistka iz Postojne, Snežana Pleše in mlad harmonikaš iz teh krajev, Kristjan Are. Bas, linija legendarne rokovske zasedbe Forgotten Eden, moj mlajši brat Jernej Počkaj. Mlad, perspektiven pivški trobentač Jonan Herlič. Gitarist skupine Bohem, naš sofaran Simon Šubic. In seveda na bobnu Marko Doles iz legendarne pivške zasedbe Ana Popadan, ki je danes uskočil, da izpeljemo ta glasbeni del vaše občinske prireditve. No, zdaj bomo pa izigrali eno avtorsko pesem Skozi modro nebo in potem bomo nadaljevali po zakladnici Nepozabljivih melodij.
Zavod za turizem Pivka je letos pred občinskim praznikom mlade ustvarjalce povabil k sodelovanju na likovnem natečaju z naslovom Tu sem doma, občina Pivka. Na natečaju so želeli mlade spodbuditi najprej k razmišljanju, kaj jim je v občini všeč in kaj pogrešajo, potem pa še k ustvarjanju z različno uporabo različnih tehnik. Odziv mladih je bil zelo dober. Na zavodu so prejeli veliko število odličnih izdelkov. Prav vsi si zaslužijo pohvalo in zahvalo za sodelovanje. Mladi poznajo občino in njene posebnosti. So dobri opazovalci in ustvarjalci. Komisija se je zato zelo težko odločala med izdelki, na koncu pa nagradila 3 mlade likovne ustvarjalce. Priznanja in praktične nagrade najboljšim 3 bosta podelila župan Robert Smrdel in direktorica Zavoda za turizem Pivka Janja Gržinič, ki ju vabim na oder. Nagrajenci so 3. mesto. Jakob Kristan, 6A razred osnovne šole Pivka, naslov dela, ostanki Taborskega gradu. Drugo mesto, Klemen Rojc, 7A razred, ker počakaj Jakob. Drugo mesto, Klemen Rojc, 7A razred, osnovne šole Košana, naslov dela, dvorec Ravne. In prvo mesto, Iva Vizintin, 7B razred, osnovne šole Pivka, naslov dela, Riz. Lepo vabljeni, da si po končani občinski prireditvi likovne izdelke ogledate v galeriji Krpanovega doma. Najboljše 3 pa smo razstavili pred vhodom v dvorano. Čestitke nagrajencem in vsem sodelujočim. Nadaljujte z opazovanjem in seveda ustvarjanjem. Prihodnje leto boste znova povabljeni k sodelovanju. Kiba vas je v naši ulici, ko bila
si pegasto dekle. V isto šolo sva zahajala, ob sobotah šla na isti ples, ko bila si pegasto dekle. Spomnim se oblike s pikami, zasanjanih oči in drobnega nasmeha. Spomnim se na zbirko tvojih slik, metulje v škatlica, ki sem lovil jih zate. Sanjal sem, da moja boš nebo, ti pa nisi vedela za to, ko bila si tega sto dekle. Leta so pitila odkedaj, ves posrečava se malo kdaj, nimaš vel, ker s mudrom si jih skrila. Ti se daj, gospa, si kdaj in kdaj, jaz ostal sem isti vlah niče, nisi več to pegasto dekle. Spomni se na Antonov izlas, ki pesnik je postal, da ti ga boš ljubila. Spomni se na pisma šomske rož, ukradene morda, nisi kriva, da ne ljubiš me, zame si še pegasto dekle. Priznanj za mlade prehajamo na podelitev priznanj občine Pivka. Komisija za podelitev priznanj in občinski svet občine Pivka sta letos podelila 3 priznanja in 2 plaketi. Priznanja bosta podelila predsednik komisije za priznanja Boris Rebec in župan Robert Smrdel. Oba vabim, da se mi pridružita na odru. Priznanje občine Pivka prejmejo krasilke Magda Stevič, Julka Dekleva in Marija Del Piero. Dekleva in Marija Del Piero od leta 1985 krasijo župnijsko cerkev v Pivki in delujejo kot prostovoljke pri Karitas. Lepota cvetja je čudoviti del stvarstva, ki krasi naše travnike, vrtove, je bogatstvo, ki so ga cenili v vseh časih človekovega bivanja. Človeka spremlja od rojstva do smrti.
Nosimo ga na glavah, prsih, z njim krasimo naše prostore in dvorišča, vasi in mesta, pa tudi grobove. Prav poseben pomen ima cvetje v bogoslužnih prostorih. Leta 1985 je župnik gospod Slavko Hrast povabil Magdo, Julko in Marijo za sodelovanje pri krašenju cerkve. Njegov zgled, znanje in ljubezen do cvetja jih je navdušil. Veliko znanja za krasitev so prejele od njega. Magda, Julka in Marija svoj čas, sposobnosti in trud. Že 37 let prostovoljno, brezplačno, z ljubeznijo in vero podarjajo za krasitev župnijske cerkve svetega Petra v Pivki. Posebej se trudijo za lepo okrasitev ob velikih cerkvenih praznikih ter ob obhajanju zakramentov, svetih obhajil, birm, porok, pogrebov. Veliko let so krasile tudi prostor pred cerkvijo, na primer ob obhajanju zakramenta svete birme. Prav tako na svojih vrtovih posejejo in negujejo cvetje za potrebe cerkve. Leta 1996 so krasile prostor bogoslužja ob obisku papeža Janeza Pavla II. V Postojni. Krasile so s poljskim cvetjem. Znamenita kita okoli vratu papeža je bila narejena iz šmarnic nabranih v naši škofiji. Vsa škofija je nabirala tudi marjete, ki so jih spretne roke naših krasilk postavile v čudovit aranžma. Ta slika je obkrožila ves svet. Leta 1988 so krasile cerkve v Hrenovicah ob novi maši gospoda Ervina Mozetiča, leta 1991 so krasile cerkve v Pivki za darovanje nove maše našega rojaka gospoda Slavka Repca in leta 1996 so zlati maši gospoda Vladimirja Piriha krasile cerkve v svetega Štefana v Postojni. Za njihov trud, prostovoljno in nesebično delo prejmejo priznanje občine Pivka. Prijeto občinsko priznanje se v imenu skupine krasilk Cerkve svetega Petra zahvaljujem občini Pivka, občinski upravi in občinskemu svetu. Posebna zahvala pa naši župnijski skupnosti ter tistim posameznikom, ki so nas izpostavili kot vredne priznanja. Cerkev je prostor bogoslužja, odprta je vsem, ki želijo vstopiti. Lepo okrašena govori z lepoto, nagovori srce. Krašenje ni naše delo, pač pa čudovito poslanstvo. Ni breme, pač pa vir veselja in sreče. Opravljamo ga v moči katoliške vire, ki je temelj naše in evropske kulture. Še enkrat hvala vsem. Priznanje občine Pivka prejme Magdalena Bobek. Vabim vas novo. Za osnovno šolo Pivka je pomembnih 22 let sodelovanja v mednarodnih projektih, za katere je zaslužna učiteljica angleščine Magdalena Bobek. Zametki segajo še v čas, ko je bila za učence informacijsko-komunikacijska tehnologija manj dostopna. V okviru takratnega angleško-dopisniškega krožka so učenci navezali stike s sovrstniki iz različnih držav sveta, ter le prek pisem, izmenjav kulturnih škatel in fotografij spoznavali različne kulture in načine življenja ter tkali nova prijateljstva. Leta 1999 pa je osnovna šola Pivka začela uradno sodelovati v mednarodnih izobraževalnih projektih,
ki jih je takrat začela financirati Evropska komisija za izobraževanje. V teh letih so v okviru projektov e-twinning, Comenius in Erasmus+, sodelovali z več kot 30 evropskimi in izvenevropskimi šolami, od katerih so 4 projekte doslej nagradile različne nacionalne agencije in ministerstva v Sloveniji in tujini. Za učence in za šolo so bili privlačni tudi projekti izven Evrope, ki so se jih učenci ob mentorstvu učiteljice Magdalene Bobek z veseljem lotili, in sicer projekti z gansko šolo v Larabangi v Afriki, slovensko šolo v Torontu v Kanadi in v šoli Al-Jubieha School v Jordaniji. Osnovna šola Pivka se je izkazala na mednarodnem področju sodelovanju v drugih projektih, kot sta Mingle EU in EU for Energy. Projekt Mingle EU so leta 2013 v okviru Evropskega leta državljanov organizirali Ministrstvo Republike Slovenije za šolstvo, Zavod Republike Slovenije za šolstvo, Center Republike Slovenije za poklicno izobraževanje, Comenius, Evropski parlament in informacijska pisarna v Sloveniji. Projekt je spodbujal spoznavanje delovanja institucij Evropske unije in njihov vpliv na slehernega Evropejca. Projekt EU for Energy pa je obravnaval varčevanje z energijo in s tem skrbi za trajnostni razvoj. Osnovna šola Pivka je bila prva slovenska šola, ki je predstavljala Slovenijo na prvem Comeniusovem tednu v Bruslju leta 2001. Evropsko šolsko omrežje v Bruslju je prav iz osnovne šole Pivka leta 2003 izbralo slovensko pedagoško svetovalko učiteljico Magdaleno Bobek za projekt Pomladni dan v Evropi, ki je na srečanjih slovenskih pedagoških svetovalcev iz drugih evropskih držav v Bruslju 7 let sooblikovala projekte dejavnosti za vso Evropo in v sklopu tega obširnega projekta tudi večkrat soorganizirala srečanja mladih evropejcev v Državnem zboru Republike Slovenije. Za svoje delo, s katerim je presegla učiteljske okvire in za vključevanje naših mladih v globalni svet, Magdalena Bobek prejme priznanje občine Pivka. Priznanje občine Pivka prejme vaško društvo Suhorje. Vabim predstavnico, da pride na oder. Samostojno združenje z namenom spodbujanja ustvarjalnosti, povezovanja, izobraževanja na področju športa, kulture, glasbe, turizma, trajnostnega razvoja kraja, ekologije, kmetijstva, dobrodelnosti in humanitarnosti, vzgoje in izobraževanja ter še nekaterih drugih področij. Društvo je bilo ustanovljeno po leti leta 2017 na soboto pred Suhorskim shodom v mesecu juliju. Člani društva so prebivalke in prebivalci omenjene vasi, nekaj pa jih je tudi iz drugih krajev občine Pivka in sosednjih občin. Od ustanovitve društva dalje je društvo organiziralo kar nekaj prireditev, zlasti z področja kulture in ohranjanja kulturne dediščine. Njihove suhorske, zdaj že tradicionalne prireditve so novoletni koncert v Vaški cerkvi svetega Nikolaja v decembru, prireditev Jožefovo in Velika noč na Suhorju v marcu in Suhorski shod v juliju. Jožefovo in Velika noč na Suhorju sta prireditvi z etnološkim pridihom, saj sta namenjeni ohranjanju kulturne dediščine, zlasti izdelavi brkinskega pirha, katerega izročilo se je ohranilo ravno na Suhorju. Poleg tega je prireditev namenjena počastitvi na Suhorju rojenega pesnika Jožefa Volka Suhorskega, domoljuba in narodnega voditelja. Vaško društvo Suhorje se udeležuje tudi prireditev izven občine Pivka, sodelovalo je na nacionalni televiziji v oddaji Dobro jutro, povezuje se s parkom Škocjanske jame in sodeluje na tradicionalni prireditvi mednarodnega pomena Velajtaka.
Društvo sodeluje tudi na vsakoletni prireditvi Festival Brkinske sadne ceste. Poleg tega je gost Kulturnega prosvetnega društva Nikolo Tesla iz Postojne in že več let sodeluje na prireditvi Utrip poletja v Postojni. V okviru vaškega društva Sokorje namreč deluje plesno-pevska skupina z imenom Nejdruje, ki se vsako leto predstavi na omenjeni prireditvi. Vaško društvo Sokorje je tudi pobudnik in organizator ohranjanja stavbne in krajinske dediščine na Sokorju. Sodelovalo je na primer pri obnovi, zlasti pa predstavitvi obnovljenega, tako imenovanega gospodovega studenca. Vaško društvo je od svoje ustanovitve pomembno prispevalo k prepoznavnosti pivške občine. V teh časih je še kako pomembno povezovanje krajanov, predvsem pa prenašanje kulturne dediščine mlajšim rodovom. Člani vaškega društva Sokorje za to še kako poskrbijo, saj se jim na vseh prireditvah pridruži tudi mlajša generacija. Vse to nam daje zagotovilo, da dediščina teh krajev ne bo potonila v pozabi. Zato vaško društvo Sokorje prejme priznanje občine Pivka. Čast mi je, da lahko v mojem imenu, v imenu vseh naših pridnih članov vaškega društva Sokorje, se zahvalim občini Pivka za to prijeto priznanje, ki nam prav res veliko pomeni. Pomeni zakaj? Zato, ker s tem smo dobili eno potrditev, da smo slišani in videni tudi od drugod. Veste, naše društvo je majhno, majhno, a po srcu pa veliko. Zato občina Pivka še enkrat v imenu vseh. Hvala. Učenci, ki so tukaj danes, Bobkova ima zdaj govorni nastop, imam tremo. Sem zelo počaščena, da sem pred vami zdaj s tem priznanjem. To je res garanja 22 let, ampak mi ni žal niti minute. Uživam v izobraževanju in kot bom šla v penzijo, ne vem, kaj bo moj mož z mano delal. Veste kaj, pred 22 leti, to je 99. leta, ko smo mi, kot osnovna šola Pivka, smo bili ena od štirih izobraževalnih ustanov, dve visoki šoli, ena srednja šola in ena boga mičkena osnovna šola Pivka, smo orali ledino za mednarodne projekte v Sloveniji. Takrat ni bilo nič. Vse, bom rekla, tile meje so bile zaprte. Je bilo zdaj zelo tako. Naredili smo, bom rekla, čudež. Se zavedamo na naši šoli, da znanje, izobraževanje ne konča, ko greš ven skozi vrata, ven iz šole, ampak mora seči naprej. In mi imamo zmeri, bom rekla, fokus na naše mlade. In brez teh priložnosti ne bo nič. Oni rabijo tako rekoč exposure, priložnost za tisto, kar znajo, tisto, kar se učijo, da vnovčijo. Moram reči, da smo majhni, osnovna šola Pivka je majhna, v majhni občini, ampak smo prepoznavni tudi danes, tudi v Bruslju. Vsi poznajo osnovno šolo Pivka, brez heca, od parlamenta v Ljubljani do Brusla, kamar je tale European Schoolnet, vejo, kje smo in vejo, kdo smo. In brez naših kolegic in kolegov jaz ne bi zmogla sama. Hvala tudi občini, da je omogočila, bom rekla, to sodelovanje in upam, da ko bom jaz šla v penzijo, da se bo nadaljevalo. Imamo krasno ekipo, ki z mano delajo, učiteljice, naša ravnateljica je tudi čudovita. Tako držite pesti, da bomo orali še zdaj neč več ledino, ampak rožice. Hvala lepa. Plaketo občine Pivka prejme Društvo upokojencev Pivka. Vabim predstavnika, da pride na oder.
Društvo upokojencev Pivka uspešno deluje že 70 let. Vanje je vključenih 559 članov. V minulem letu je veliko truda vložilo v promocijo skrbi za starejše in v spoštovanje starejših članov naše družbe. Lokalna skupnost in širša javnost je svojimi aktivnostmi želelo opomniti, da starejši veliko prispevajo k gospodarskemu in socialnemu razvoju. Zagotoviti jim je treba varno, dejavno in zdravo staranje, ne pa da so diskriminirani in socialno izključeni. Pri tem so zelo pomembni večgeneracijsko sodelovanje oziroma sožitje med generacijami ter medgeneracijsko prostovoljstvo. Društvo svoje poslanstvo izvaja z različnimi dejavnostmi. Del članov, ki skrbi za pravne in finančne aktivnosti društva. Dejavnost pa usmerjajo izletniške in družabne dejavnosti ter popoldanska srečanja, s katerimi skrbijo za ustvarjalno preživljanje prostega člana svojih članov. Društvo je aktivno tudi na športnem področju. Organizirajo pohode, rekreacijsko telovadbo, balinanje, kegljanje, nordijsko hojo in še bi lahko naštevali. Društvo je bilo tudi organizator medklubskega balinarskega turnirja za moške in ženske. Prav tako je aktivna kegljaška sekcija, ki se udeležuje turnirjev po Sloveniji. V kulturno-izobraževalni dejavnosti društva je aktiven ženski pevski zbor in ženska vokalna skupina Rožmarinke, ki se redno udeležuje ta festivala za tretje življenjsko obdobje, nastopata na reviji Primorska poje in na revijah upokojenskih pevskih zborov. V krožku, beremo skupaj, se zbirajo pesniki in pisci proze ter pravci in recitatorji. Sekcija ročnih del je v sodelovanju z večgeneracijskim centrom v Kopi začela s projektom Hobotnica, v katerem članice kvačkajo izdelke za nedonošenčke v inkubatorjih. Izdelujejo igrače za tri enote otroških vrtcev v občini, iz podarjene preje delajo tople izdelke za oskrbovance domov upokojencev v Postojni in Ilirski Bistrici. Društvo v okviru socialno-zdravstvene dejavnosti s programom Starejši za višjo kakovost življenja doma oziroma Starejši za starejše obiskuje in anketira starejše občane, jim nudi ustrezne informacije in pomoč. Posebno skrb in pomoč so prostovoljci ponudili vsem starejšim v času epidemije. Pri njihovem delu so bile najpogosteje poudarjene besede pomoč, srčnost ter pripravljenost prostovoljcev in drugih, da aktivno pomagajo vsem, ki njihovo pomoč potrebujejo. Prostovoljci Društva upokojencev so se pridružili tudi programu Sopotniki. Z javnim delovanjem želi društvo preprečiti staromrzništvo in diskriminacijo starejših oseb samo zaradi njihove starosti. Društvo je začelo izdajati lasten časopis, ki ga prejmejo vsa gospodinstva v občini. Tako uspešno predstavljajo svoje delovanje in pridobivajo nove člane. Društvo upokojencev je vsako leto organiziralo in izvedlo večji projekt, kot na primer revijo upokojenskih pevskih zborov, državne športne igre upokojencev v Kegljanju in športne igre Pokrajinske zveze društev upokojencev Južno-Primorske. Izpeljalo je zahteven projekt Srečanje upokojencev Primorske. Sodelovanje z različnimi društvi in zavodi v občini ter z društvi upokojencev sosednjih občin je uspešno in na visoki ravni. V letih 2020 in 2021 je društvene dejavnosti zaznamoval COVID-19, a jih je društvo izvajalo v okviru, ki so jih dopuščali ukrepi za preprečevanje širjenja epidemije. V letu 2018 je Zveza društev upokojencev Slovenije, Društvo upokojencev Pivka, podelilo priznanje za najbolj aktivno društvo upokojencev leta 2018 v Južnoprimorski pokrajinski zvezi društev upokojencev. Za svoje aktivno delovanje Društvo upokojencev Pivka prejme plaketo občine Pivka. Spoštovani, v imenu vseh članov društva in v svojem imenu se zahvaljujem. Hvala vsem predlagateljem, ki ste prepoznali naše delo. Hvala Komisiji za podeljevanje priznanj, občinskemu svetu občine Pivka. Zahvalil bi se vsem, ki so nam pri našem delu pomagali, občini Pivka, vsem predhodnim generacijam članov društva, vsem društvom in zvezam, ki z nami sodelujejo, in vsem, ki ste postavili kamenček v mozaik našega dela.
Brez vseh vas nam tega prav gotovo ne bi uspelo. Prejeto priznanje je za nas zahvala za naše delo. Še naprej se bomo trudili in bogatili društveno življenje v občini. Hvala vsem, ki se razdajajo za našo skupnost, za ljudi in Slovenijo, za naš boljši jutri. Gospod Primožič, majčko bi vas še zadržali na odru, se ima gospod Ernest Margon, predsednik Srške skupnosti, eno presedičenje, gospod Margon. Hvala za besedo, lep dobro večer vsem skupaj. Omenjen je bilo mozaik, pa naj bo še nekaj historičnega mozaika. Seveda čestitke vsem za občinski praznik, predvsem prejemnikom občinskih priznanj. Za društvo upokojencev Pivka pa imam prav posebno darilo. Tako rekoč rojstni list društva upokojencev Pivka. Seznam ustanovnih članov podružnice upokojencev Pivka, ki ga je moj stric, pravzaprav stric moje mame, mi smo ga klicali stric. Ne? Anton Želje v svojem radniški vnemi, bil je namreč prvi tajnik podružnice upokojencev Pivka, ki sreče ohranil. Seznam 42 vabljenih ustanovnih članov je z dne 12. julija 1952. Ustanovni občni zbor pa je bil 26. julija istega leta ob pol devetih, dopoldne, shodni so bili, verjetno nekje na tem kraju, ker tukaj je bila takrat kino dvorana, stara, mnogi se še spomnite. Več o tem boste prebrali lahko v majski številki Pivškega lista, tu pa imam plastificirano vabilo oziroma seznam ustanovnih članov, plastificirano zato, ker verjamem, da bo to vredno potovalo in se vsak hotel pogledati, če je kakšen je ogvar. Tako da, ostalo dragoceno gradivo, se pravi original tega zapisa in seznama in pa tudi še nekaj iz arhiva, ki ga je natančni stric Anton spravil, ne, hvala Bogu, in je ostalo, bom izročil seveda društvu upokojencev, da bo to mozaik njihove zgodovine, aktivnosti in pač spomin. 26. julij pa bo seveda priložnost za torto in če nas bo toliko, bo morala biti zelo velika. Čestitke predsedniku, članom društva in vsem vam in imejmo se fajn. Ta listina je za nas presenečenje, ker smo iskali vse povsod, kjer bi dobili te zgodovinske zapiske, da točno vemo, kdaj se je to ustanovilo, nismo jih dobili. Nekje v 60-ih letih so rekli, ja, smo poslali vse na ZDUS so nam rekli, nimamo več, tako da smo bili brez tega gradiva. No, zdaj nam je pa Ernest. Hvala, skrat smo tu. No, zdaj smo zahvali pa Ernestu, da je dobil od srica na to listo. Plaketo občine Pivka prejme moški pevski zbor Pivka, vabim predstavnika, da pride na oder. Začetek moškega pevskega zbora Pivka sega v letu 1972, ko so upokojenci ustanovili oktet. Ta je v kratkem času prerasel v moški zbor in je bil ves čas nosilec kulturnega utripa na Pivškem. Na čelu zbora se je zvrstilo več zborov ljudi. Od leta 2001 do danes zbor neprekinjeno vodi Marcel Štefančič, ki je leta 2017 prejel državno priznanje srebrno plaketo javnega sklada za kulturne dejavnosti.
Moški zbor je v svojem 50-letnem delovanju, leta 1997 do 25-letnici delovanja, posnel kaseto Je upihnila luč. Leta 1999 je zbor sodeloval na tekmovanju radijskih posnetkov v kategoriji umetnih skladb za močne moške zbore, leta 2001 pa v kategoriji ljudske pesmi. Obakrat so prejeli priznanje. Ob praznovanju 35-letnice je zbor posnel CD Naj čuje zemlja in nebo. Leta 2011 pa je zbor prvič sodeloval na tekmovanju primorskih pevskih zborov in malih pevskih skupin ter prejel bronasto priznanje. Pevci so bili aktivni tudi prek meja. Leta 2013 so se pevci udeležili mednarodnega festivala Cantate Croatia v Pulju. Leta 2017 so nastopili v Tuzli na proslavi Dneva državnosti Republike Slovenije ter sodelovali na mednarodnem srečanju slovenskih pevskih zborov v Banja Luki. Leta 2018 se je zbor odpravil na otok Vis, kjer je predstavil delček svojega bogatega repertoarja domačemu in tujemu občinstvu. Zbor se že nekaj let pripravlja na gostovanje v Severni Makedoniji, da tamkajšnjemu slovenskemu društvu zapoje nekaj slovenskih pesmi iz bogatega repertoarja. Žal se to še ni uresničilo zaradi vsem znanih zdravstvenih razmer v svetu, načrtovan pa je obisk letos v začetku junija. Zbor se rad odziva raznoterim pravilom doma in v gosteh. Z medsebojnimi srečanji si pevci izmenjujejo dragocene izkušnje in tkejo številna pevska prijateljstva in prijetna znanstva. Njihova pesem odmeva na Pivškem, po Sloveniji in tudi na tujem. Zbor se rad odzove na povabila drugih društev. Leta 2001 so prepevali na slovesnosti o podpisu listine o obratenju občine Pivka z Durakom. Listino je podpisal takratni podžupan in predsednik zbora Janez Čuček. V Durahu na Bavarskem so na to prepevali še dvakrat. Zbor se redno udeležuje medobčinskih revij in revije Primorska poje. Pevci se radi spominjajo uspešnih koncertov v Rimu, San Marinu, Berlinu, Benetkah, Pragi, na Bavarskem, Šibeniku, Beogradu, Sarajevu, Zadru, Umagu in še bi lahko naštevali. Zbor, ki letos praznuje 50-letnico, šteje 23 pevcev, prepeva skladbe različnih stilnih obdobij, od renesanse do sodobnejših snovanj. V repertoar zajema slovenske in tuje avtorje. Pevce pa na svoj način pritegnejo priredbe slovenskih in tujih narodnih pesmi. Svoje poslanstvo zbor namenja tudi liturgičnim priložnosti. Za pevsko dolgoletno dejavnost Moški zbor Pivka prejme plaketo občine Pivka. Zahvaljujem se občini in komisiji, ki je ugotovila, da nam pripada nekaj v teh 50-ih letih delovanja in držanja kulturnega stebra v Pivki. Naprej pa prosim, da pesem naj spregovori naprej. Fotografiranje vseh nagrajencev. Zdaj pa že vidim, da ima župan. Evo monografijo še v roki. Še nekaj, ja. Jaz bi se rad zahvalil predsedniku državnega sveta, gospodu Kovšci, da nas je počastil s svojim obiskom danes tako na postavitvi temeljnega kamna v Šmihelu, kot danes na tej proslavi tukaj v Pivki in seveda za darilce ima knjigo Pivka 2020. Hvala lepa za to darilo, župan. Hvala lepa za povabilo, da sem lahko med vami. Moram vam pa reči, da se počutim mako doma. Na onder skratka vabim člane Moškega pevskega zbora Pivka, da nam zapojejo pesem iz svoje bogate zakladnice. Zapeli nam bodo Napitnico Viktorja Mihelčiča Zdravljica, zato pa še skupaj z Juretom Počkajom in pozabljenim orkestrom Avsenikovo Zvezde na nebu v priredbi Marcela Štefančiča. Prosim.
da se kaplja plemenita, koluja nam pradorobu nalika. Za kim se pozabimo, kaj nas moči, kozac se vignimo in proti noči, skoz nje pogledimo, skoz nje pogledimo. Zlat se dan nam svita, zlat se dan nam svita, zlat se dan nam svita. Ta se kaplja plemenita, koluja nam pradorobu nalita. Za kim se pozabimo, kaj nas moči, kozac se dvignimo in proti luči, skoz nje pogledimo, skoz nje pogledimo.
Zdaj so tle mene določili, da moram na mes Simona eno za pet. Pa jo bo. Šalej tih večer. Je za zemko v noč. O letne dni sem že malo se mata. Tako je kar tako. Tako kukor povsod, tudi leti točajke, si vrčem na smehem, krasijo večer. Vino nosejo mi, pomano je, ker da ne spije se mi. Vodar je oživel. Nobjen par se še ne vrti. Jaz pa ujel sem pogled, da neki tam sedi, da neki sramežljivu se smeji. Lepa je kukar cvet, lepša od vseh deklir. Vzeno valcer začne, jo bom zaprosil za ples, da me kdo napreheti. Zdaj pa Jure. Kaj je razdal za Marko? Sončno pesmijo, kakor je bil današnji dan, poslovili. In smo hvaležni za povabilo seveda in čestitam za občino Pivka ob temu, bom rekel, praznovanju občinskem.
Jure Počkaj. Iskanja drugih načinov za isto početje.